Zjutraj so me tako lepo presenetili, v sredo sem se zbudila, pa so me v kuhinji čakalo 18 oranžnih vrtnic, ker ko sem se rodila, je 18 pač oranžni tulipani so sveteli na našem balkonu, ne, in je to zdaj taka simbolična barva za mene. Z atijem smo se malo pojokala, ker mi je tako lepo čestitko napisal in pa zdaj pa tak vsak dan spet normalen, ne. Jimmy, Jimmy, Jimmy! Našmirgla nas. Tako kot je rekla ena mala deklica v vrtu, se mi je zdelo tako fajn, ga je vprašala, kaj on dela, ne, če je doktor za sociologijo, kaj to pomeni in je razložil. Pa je pol se je ta kljuška naredila pa je rekla, ja, vi ste doktor za družbo. In res mislim, da je to, da bi on res lahko pozdravil ta naš Maribor.